Vrt v Gamelnah pri Ljubljani je vselej poln cvetja in lepih prizorov. In tak je bil tudi v juniju in juliju, ko smo lahko občudovali enkratno združbo trajnic, čebulnic in vrtnic. To je avtorsko delo nekdanje oblikovalke pletenin, ki zdaj ustvarja nove vzorce z rastlinami na svojem vrtu. Gospa Gabriela Kramavner nas je povabila v svoj sanjski vrt v Gamelnah pri Ljubljani. Ko smo se sprehodila, sem videl, da ji res lahko zavidam njene sanje. Gospa Gabriela, mislim, da smo vrt ujeli v enem najlepših trenutkov. Tudi z vremenom smo se dogovorili, tako da imava kar srečo. Jaz sem očaran na tem, kako lepo ste zložili vse te stvari. In to vidim, da ni ravno od včeraj. Kako se je ta zgodba začela? Ja, vrt je nastajal kar nekaj časa, približno 25 let. No. Ampak, ko sem se jaz upokojila, sem se pa malo bolj začela resno ukvarjati s tem in takrat sem tudi dala narediti te potke, pa te stvari, ki so zidane, da so mi morali zidarji strokovnjaki narediti. In sem zato sem uporabila svojo odpravnino, no. In mislim, da sem jo kar dobro unaučila, sem kar zadovoljna. Vrt Gabriele Kermavner ni velik, prav nasprotno, saj meri le približno skromnih 300 kvadratnih metrov. Z leti je trata morala odstopiti prostor okrasnim rastlinam. Pri težjih delih ji na vrtu seveda pomaga mož Peter. Zmerom več sem rabila površine za zasaditi, ne? Ker mi je tako, sem bila, je tak izziv sem imela v tem, da sem na vrtu sestavljam rastline, pa po barvah, pa po ostalih, po strukturi. To mi je izzivno. Morava povedati ljudem, da ste bili vi modna kreatorka pletenin. To pomeni, da ste zagotovo že tam veliko ustvarjali, kombinirali barve, strukture, teksture. To ste prenesli na nek način. Ja, res. To mi je bilo tudi v službi zelo pomembno. Zelo uživala sem prav v tem delu, da sem barve sestavljala. To je bila moja posebnost. In zdaj, ko sem se pripravljala na penzijo, no, sem pol si zamislila, da bom zdaj to naprej v vrtu delala. In zdaj to res počnem, ja. To mi pa že tudi marsikdo rekel, a ne, da je vrt zanimiv tudi zato, ker je v vsakem času cvetenja je nova zgodba, so nove barve, so nove rastline. Sej mogoče zato kakšne revce tudi malo trpijo, da so preveč na gosto posajene, pa tudi zaradi tega mogoče kakšna omaga. Ja, jaz na ta način delam, no. To ustvarjam, to je moj atelje. Točno, lepo rečeno. Ob začetku poletja se na vrtu začno razpirati velika socvetja različnih vrst hortenzi. Gospe Kermavner so posebno pri srcu, čeprav pravi, da jih ne zbira. Popestrijo poletne prizore z različnimi barvnimi odtenki in oblikami socvetij. Na kaj ste pozorni, kadar se odločate za trajnice? Pri trajnicah pa gledam, kam jo bom posadila, kera skupina bo, ali je kakšno mesto, je sonce, pol senca. V glavnem se mi zdi, da imam malo preveč sence, raje bi imela več sonca, zaradi tega, da pol rastline, večino rastlin bolj uspeva. Tako da v sencah imam veliko host, no, tudi jih sem pa kar precej. Ja. Pa še nekaj v posodah, a ne, ker mi še to ni dost. Ja. Ja. Zelenjava je pa mogla odstopiti večinoma prostor okrasnim stvarem, ne? Ja, to je res. Ja, zato, ker sem jaz zdela, ne, da je preveč sence za zelenjavo, a ne? Aha. Aha, pol je pa to ratal okrasni vrt. Najbrž je to mali izgovor. Imam pa dve lepi visoki gredi, kjer kar pridelam, kar nekaj zelenjave, no. Fajn. Pa v loncih paradižnike, tako da fajn. Nismo čist brez, ja, domače hrane. Kot na vsakem lepem vrtu, privlačne prizore rastlin tudi v Gamelnah dopolnjujejo izbrani okrasni unikatni predmeti. Moj oče je bil kovač in zgleda, da imam še jaz eno afiniteto do tega materiala in zaradi tega je precej železnih predmetov. No. Če kaj najdem, sem zelo zadovoljna, ampak moram reči, da je kar težko najdeti lepe stvari, take, da zadovoljijo moje, ne vem, nam rekla, okus moj, da je tok. Ampak ja, nisem zdaj pa zadovoljna, no. Sem kar zbirčna za te dodatke. Številni ljubitelji lepih vrtov spremljajo menjavanje privlačnih prizorov na njenem vrtu tudi na družabnem omrežju. Pravzaprav, jaz v službi bi morala že začeti delati z internetom, pa nisem. Nekako mi je ta tehnika ni šla. Sem jo odklanjala, no. Ampak
ko sem pa začela na vrtu, se mi zdi, da so bili kakšni prizori tako lepi, da bi bilo kar fajn jih poslikati, pa da še kdo vidi. Sem se pa začela s fotografiranjem ukvarjati in zdaj kar skoraj, bi rekla, vsako jutro poslikam ali pa zvečer tudi, pa pol slike malo pregledam, obdelam pa tako, pa objavljam in moram reči, da ljudje kar so že navajeni na to. No, no ampak objavljate pa le? Po Facebooku objavljam. Aha. Po Facebooku objavljam in tam so tudi te skupine ljubiteljev raznih narodnosti, pravzaprav iz celega sveta tudi moje fotografije vidijo. No. To se mi zdi tudi zanimivo. Urejanje vrta ima torej številne pozitivne učinke. Sproščanje, ustvarjanje novih kombinacij in motivov, stik z naravo, hkrati pa posredovanje lepih prizorov drugim ljubiteljem.